Studio ob 17. Spoštovane poslušalke in poslušalci, lepo pozdravljeni. Že dlje časa spremljamo zares bliskovit razvoj umetne inteligence in z njo povezanih novih tehnologij. Programi postajajo iz dneva v dan bolj sposobni in seveda lahko z navdušenjem, začudenjem ali pa zaskrbljenostjo spremljamo, kdaj bodo prekosili človeško znanje in predvsem človeški razum. Kako bodo te tehnologije vplivale na naše delo in službe, kako na izobraževalni proces in kakšen je pri tem položaj slovenščine. O vsem tem v današnjem studiu ob 17, ki ga vodim Reni Markič. Današnji gosti v studiu so Marko Grobelnik, raziskovalec v laboratoriju za umetno inteligenco na Inštitutu Jožef Štefan, Aida Kamišalić-Latifić, državna sekretarka na Ministrstvu za digitalno preobrazbo, Maja Klun, prorektorica za področje prenosa znanja na Univerzi v Ljubljani in Simon Krek z Centra za jezikovne vire in tehnologijo na Univerzi v Ljubljani in raziskovalec na Inštitutu Jožef Štefan. Spoštovani gostje, lepo pozdravljeni. Zdravljeni. Že nekaj let se pogovarjamo o umetni inteligenci, ki bo prekosila človeka. Pred leti nas je skrbelo, da bodo roboti nadomestili manualne oblike dela, a so po najnovejših pridobitvah ogroženi prav ustvarjalni poklici. Tu seveda govorim o ChatGPT-ju ali ChatGPT-ju po slovensko, ki je v manj kot pol leta povsem spremenil percepcijo našega delovanja. Za tiste, ki te tehnologije še ne poznate, gre za program, ki piše besedila ter lahko na mesto človeka napiše pravljico in reši, da nimo matematično nalogo. Pa začnimo kar z vami, gospod Grobelnik, o kako veliki pridobitvi oziroma inovaciji govorimo, ko se pogovarjamo o ChatGPT-ju. Ja, pogledajte, razvoj, kot je percepiran s strani javnosti, je nevečkrat zgleda tako, dolg časa se nič ne dogaja, potem je pa neka stopnica. Ne? Potem se spet nekaj časa nič ne dogaja, pa je stopnica. Medtem, ko je strani znanosti, gre to pa veliko bolj zlagoma. In ja, ChatGPT je zagotovo stopnica, torej zdaj v mojem, sem zdaj že precej časa v tem področju, recimo edina podobna zadeva, ki se je recimo zgodila, je bila v 90-ih pojav spleta, spletnih tehnologij, recimo seveda je bilo cel kup manjših korakov, še ampak tale ChatGPT, o katerem so bomo danes pogovarjali, je pa ga zagotovo ena tak korak naprej, ker je tehnologija, ki je prišla v zelo široke množice na zelo enostav način in kaže neko zmožnost, ki jo prej se ni dal. Torej, gospod Grobelnik je rekel, da gre za res velik razvoj. Gospa državna sekretarka Kamišalić-Latifić, kako na ministrstvu spremljate ta hiter razvoj umetnih inteligenc in kaj sploh spremljate? Ja, seveda, na ministrstvu zagotovo najprej moram omeniti, da je že leta 2021 bil pripravljen nacionalni program spodbujanja razvoja in uporabe umetne inteligence v Republiki Sloveniji do leta 2025. In v Sloveniji imamo nekoliko specifično situacijo, namreč imamo več kot 40-letno tradicijo raziskav na področju umetne inteligence, mogoče malo manj, pa imamo konkretne uporabe prenosa nekako tega znanja v gospodarstvo, javno upravo, javni sektor. In naša želja in vizija je, da dejansko izkoristimo to znanje, ki je prisotno v raziskovalnih institucijah, v akademskih institucijah in prenesemo to znanje nekako v razvoj in uporabo proizvodov in storitev v družbi. Gospa Klun, kako močno menite, da je oziroma da bo ChatGPT pretresel izobraževalni sistem? Gotovo ga bo. Kako ga bo, bomo videli, ampak že danes vem, da v predavalnicah veliko profesorjev predstavlja to metodologijo iskanja informacij, tudi k čemu bi se lahko posluževali z njo v praksi. To je zelo tak pomemben element, da že zdaj mladi tudi spoznajo tisti, ne samo tisti, ki so zdaj slišali. Sem prepričana, da v predavalnicah se je to omenjalo že malo prej, preden je prišlo v javnost. Drugače bo pa za nas profesor je verjetno to še pri ostalih predmetih, ne pri teh, ki so vezani na informacijsko tehnologijo, pa pomenu nek drug izziv. Vi veste, da na univerzitetni ravni se veliko ocen gradi tudi z pisnimi izdelki študentov in ti bodo sedaj izziv pri takih tehnologijah. Sama pa vidim to kot izziv v smislu, da bomo malo drugače postavljali izzive študentom s pomočjo te tehnologije.
Gospod Krek, med pripravo te oddaje smo naleteli na kar nekaj negotovosti glede izgovorjave. Je to, rečemo, ChatGPT, ChatGPT, ChatGPT. Kako vi na Centru za jezikovne vire to promovirate ali ne promovirate? Kako promoviramo izgovorjavo? Ja. To so pač variante, kjer vsak izbira svojo najljubšo varianto. In vaša? Moje ChatGPT. Dobro. No, ko govorimo o umetni inteligenciji in njeni uporabi, seveda ne moremo iti mimo regulacije. Gospa Kamišalić Latifić, ali je Slovenija sama pri tej regulaciji ali ta poteka na ravni Evropske unije? Absolutno poteka na ravni Evropske unije. Vemo, da imamo akt o umetni inteligenci. Mogoče bi omenila kot informacija, da dejansko ChatGPT sodi v kategorijo umetne inteligence splošnega namena. In originalni predlog akta o umetni inteligenci ni vključeval regulacije umetne inteligence splošnega namena. Dejansko pa se potem tudi v času slovenskega predsedovanja leta 2021 vključilo tudi to eksplicitno in se je nadaljevalo. Tako da akt o umetni inteligenci določa tudi za umetno inteligenco splošnega namena posebne člene in bo tudi in je del regulacije. Seveda osnovno vprašanje pa je dejansko na kakšen način, kako učinkovito in tako naprej. Trenutno Slovenija je v fazi priprave prenovljenih stališč do akta umetne inteligenci, kjer bo tudi eno namenjeno ravno umetni inteligenci tega splošnega namena. Namreč gre za posebne vrste sistemov, ne, ker nimamo vnaprej določenega predvidenega namena uporabe, ampak dejansko gre za splošno uporabne funkcije, ne, od prepoznave slike, govora, ustvarjanje teh zvočnih ali video vsebin, odkrivanje vzorcev in tako naprej, odgovarjanje na vprašanja in tako naprej. Ne, in se lahko uporablja v zelo različnih kontekstih, na različnih področjih, in se lahko tudi integrirajo v okviru različnih drugih sistemov umetne inteligence. Je zelo pomembno, kako se pristopi k regulaciji takšnih sistemov in tudi na nivoju Evropske unije se ta regulacija pač dogaja in pripravlja. No, in ko govorimo o Evropski uniji, predlagam, da poslušamo izjavo gospoda Dana Podjeda, antropologa z RC SAZU, o tem, kaj bi morala unija početi v prihodnje. Kar mislim je, da bi se morala Evropska unija tu bolje profilirati pri razvoju umetne inteligence, predvsem na področju etike umetne inteligence. Kai Fu Lee v svoji knjigi Velesili umetne inteligence pravi, da sta velesili dve. Torej, na eni strani Združene države Amerike s Silicijevo dolino, na drugi strani Kitajska. In on pravi, da na dolgi rok je Kitajska verjetno zmagovalec, zaradi tega, ker so pripravljeni hitro skopirati tuje tehnologije, mogoče že zdaj razvijajo svojo različico ChatGPT-a, če pa ne ga bodo pa prej ko slej skopirali. No, ampak Evropska unija bi se pa morala profilirati kot tisti tretji steber in utemeljiti razvoj umetne inteligence na etiki, na tem, da je ukrojena po meri ljudi, da postavi v središče človeka. In mislim, da imamo tu izjemno razvojno priložnost, tudi Slovenija, konec koncev z UNESCO-vim središčem za umetno inteligenco in mislim, da imamo tudi nekih vrhunskih strokovnjakov, ampak ti strokovnjaki naj ne bodo samo računalničarji, strokovnjaki za naprave. Resno predlagam, da v razvoj umetne inteligence vključimo tudi ljudi, ki so strokovnjaki za ljudi, torej družboslovce, humaniste, sociologe, antropologe, filozofe, ker moramo skupaj razmišljati, kakšno družbo si v času, ki mu pravimo čas digitalne preobrazbe, želimo.
Slišali smo gospoda Podjeda. Gospa Kamišalić-Latifić, menite, da bi Unija lahko postala pomembna akterka v svetovnem merilu na področju umetne inteligence? Jaz verjamem, da bi lahko. Veliko se tudi pogovarjamo. Dejansko jaz mislim, da moramo priti do tega profiliranja. Zato smo tudi v Sloveniji tudi zaznali in to je bistvo, da se zaznam v nekem trenutku, v čem smo dobri, ker imamo kritično maso, tudi raziskovalcev na konc konca in da se potem mogoče osredotočimo na ta področja. Ne? Tako zato je tudi v Sloveniji nekako bilo smiselno določene ukrepe, ki jih predvidevamo tudi z nacionalnim programom umetne inteligence. Nekako smo pogledali, identificirali kritično maso, ki imamo v raziskovalni sferi in nekako tudi identificirali prioritetna področja, ki jih lahko na recimo nacionalnem nivoju v Sloveniji zagotovimo. Zagotovo pa v Evropski uniji je potrebno pač nekako iti v tej smeri. Gospod Grobelnik, se vam tudi zdi smiselen ta celosten družben pogled oziroma obravnava umetne inteligence? Mogoče bi jaz še popravil kolega Podjeda, ne, torej po vseh indikatorjih, izmerjenih indikatorjih, ne po občutku, ampak po izmerjenih indikatorjih so zares tri sile, ne, torej Kitajska, Amerika in Evropa. Ne. To so številke. Ne? Občutek je pa res, da Evropa malo zaostaja. Zakaj? Zato, ker Evropa nima velike industrije. Ni je uspela, razen z izjemo ene firme. Ne? Nima, recimo, Američani jih imajo pa recimo pet, no, Kitajci jih imajo pa, ne vem, tri, štir. Ne? Evropa pa enega. Zato je občutek, da je na Evropi, v Evropi, da se stvari malo drugače dogajajo. Tako da ni tako slabo. No. Kar se pa tiče zdaj vključitve teh, bi rekel, ne tehnologov, ali kako je bilo za razumeti sociologov in tako naprej, ja, se jih, bi rekel, no, vključujemo tam, kjer je to treba. Zdaj pa, če mi dovolite še eno kritiko za te sociologe in tako naprej, to, kar manjka Sloveniji, ne, je nekaj, kar je mešan študij, to, kar se v angleščini bi rekel computational sociology, ne? Torej, kjer se sociologi probajo tudi naučiti in izstopati iz tistega svojega običajnega načina dela in se približajo tem tehnologom. Ne? In obratno tudi do neke mere. No? In takrat tam se pa to da. Ne? Torej, v tujini pač imamo, ne vem, na Oxfordu je znan inštitut za to, Nemci imajo kar na nekih univerzah tako in tako naprej. Tako da ja, ampak to zahteva izstopati iz svojega, bi rekel, običajnega načina dela, potem pa je to možno. Ja. No, ko ste omenili izobraževanje, seveda je s ChatGPT-jem ob veliko težavo trčil izobraževalni sistem. Učenci, dijaki, tudi študenti zdaj ne potrebujejo več vsega dela upraviti sami, ampak jim, denimo esej, lahko napiše program. Gospa Klun, kako se s tem spopadate na Univerzi v Ljubljani? Lahko za začetek samo povem, da so že fakultete, pa tudi zdaj bo na ravni univerz sprejeto navodilo, kako citirati ChatGPT, se pravi, kako ko uporabiš to tehnologijo za pripravo eseja, to tudi pravilno referiraš. Vsekakor pa mislim, da to ni pot, ki bo zdaj nastajala. Kot sem že rekla na začetku, jaz mislim, da moramo tukaj pristopati sedaj pedagogi nekoliko drugače in izvati to umetno inteligenco na način, da mogoče pa zdaj, če začnemo profesori pisati eseje, ki jih bodo ocenjevali študenti, kar pomeni, da pripraviš esej s pomočjo ChatGPT recimo ali pa katerega drugega takega podobnega orodja in potem da študentom na voljo, da ga kritično ovrednotijo, ali je vse pravilno noter navedeno, ali je kaj narobe, ali mogoče je pa kam zajadral napačno smer ta esej in tako naprej. Tako da jaz mislim, da je to izziv, ki bo mogoče zanimiv tudi za mlade danes. Kar ste omenili, gre to še za neke vrste pravilnik, ki bi lahko na nek način omejeval rabo ChatGPT-ja? Ne, ni bilo tako. Do zdajšnja navodila, ki sem jih jaz videla po članicah, niso navajala kot omejitev. Ja, kako pa boste to sploh potem vzpostavili? Ker neke omejitve morajo biti, da študenti ne bodo... To je pa vedno, koliko lahko citiraš, je določeno, da je še to tvoje delo. Zapravo, to so pa že drugi pravilniki, ki o tem govorijo. Tako da to načeloma ne bi smel biti problem. Dobesedno citiranje pač ni tvoje delo.
Ne more biti povsem v narekovaju. Kaj pa sicer na splošno šolstvo in celoten šolski sistem, kaj bo treba spremeniti? Verjetno bo treba prilagoditi načine ocenjevanja. Kot rečeno, to je lahko nek način, spremenjen način ocenjevanja. Na nižjih ravneh šolanja, po moje, zna biti to večji izziv, ker tam pa vseeno je pisanje pomemben element izobraževanja in to pa je lahko skrb v prihodnosti, da bi otroci še manj želeli pisati samostojno in se posluževati takih orodij. Se pravi, pisanje spisov, danes že večini otrok ne diši več. In take tehnologije in potem seveda kvečemu lahko pomagajo, kako bi temu rekli, poenostaviti njihovo delo, ampak na koncu je še vedno dobro, da zna vsak od nas tudi dobro pisati, pravilno sestavljati stavke, jih spravljati neko celoto, smiselno celoto in to pa zna biti verjetno potem izziv, sploh za to samostojno delo doma, ki ga ima recimo učenec, še vedno moš nekaj tudi v šoli narediti in takrat to ne bo verjetno problema, ne. Dileme se pojavljajo tudi pri zaključnih delih, diplomskih, magisterskih delih. Mogoče se tukaj obrne gospodu Grobelniku. A so ta orodja, ti programi že dovolj sposobni, da bi sami zapisali? Absolutno. So pa mogoče so diplomske naloge še manjša težava. Recimo, poglejte, recimo s temi orodji lahko zdaj pišemo predloge projektov, ko gre lahko za velik denarja, za službe mnogih ljudi in tako naprej. Tako da, absolutno, ja. Torej, ta stvar v resnici ni hec. Ne? Gospa Klun, mogoče dodate? Ja, tukaj bo verjetno lih na teh višjih nivojih, to, kot je rekel kolega, mogoče diplome še same niti ne bodo tak problem. Problem bo potem na višji ravni, kjer pa mogoče ne bo tudi istočasno problem, ker vse na nekih magisterskih ali pa doktorskih programih pa le želimo neke lastne inpute. Zdaj, seveda se po vedah to razlikuje, ampak če verjetno same ankete in analize, ankete pa ne bo naredil na populaciji. Tudi to lahko. Ja, če ga, samo da vsi zna to potem uporabiti, ki hočeš anketirati. Ne? To je. Kaj zdi nazaj sem demonstriral na tanko to na konferenciji teh nacionalnih statističnih zavodov, kako v 15 minutah smo naredili izpolnjene ankete, cel proces od začetka do konca. Treba vredno tudi pripraviti jo na prav način. Tudi to se da, ne? Ja, seveda. Vse se bo dalo s časoma, to sem prepričan, ampak pravim, tukaj moraš dati nek svoj input. Si predstavljam, da ponavadi ankete, ali pa ne vem, tudi vemo, da lahko obračaš podatke na drugačen in prvoten, drugačen, čim primarni, sekundarni podatki, vseeno je razlika. Primarne podatke pridobivati je malo drugače kot sekundarne, verjetno. Lahko odsimuliramo to. To pa ja, to mi je pa jasno. To pa ja. No, ko ste dejali, da je potreben nek, še vedno nek vložek, a to tudi poteka na tej ravni, da bi morali, naprimer, van vložiti, karikiram, 100 strokovnih del, iz katerih naj ta umetna inteligenca črpa, bi lahko šla na to raven? Nisem razumel. Se pravi, da imamo zaključno delo, diplomsko delo, mi želimo, da napiše na določeno temo, izberemo si, ne vem, 100 člankov, vidimo, da je 100 člankov primernih, mu uložimo 100 teh člankov in on samo iz tega napiše. Še je bistveno manj kot to. To je zdaj sicer tehnikalija, razumevanje, kako ta ChatGPT dela. ChatGPT ima v sebi že na nek način shranjeno ves ta praktično cel splet, ves relevanten del digitaliziranega besedila, ki je nekako dosegljiv. To je že del tega. Recimo, ChatGPT ni treba povedati, kaj je rdeča kapica. Jo ima že noter. Na podoben način ima tudi znanstvena dela in vse cel kup drugih stvari. No, ampak lahko komentiram, ravno to ima tudi znanstvena dela. Mi smo ravno en vikend s tremi kolegi iskali znanstvene članke na določene teme, spravili smo si vsak svojo in pred dvema kolegama je obema prišlo sicer naslov članka, avtor, revija, ampak ko smo pa to hoteli pri primarnem viru poiskati, pa ni ne članek obstajal, ne avtor v tej reviji. Skratka, pomeša stvari med seboj, ki jih pač
kako bi rekla, po neki analogiji združi skupaj po a ne, občutku. Zmisel si, ja, po domači povem. In kakor priješ potem do znanstvenih, a ne, objav članku, kjer moraš ta nek literature review, mi rečemo, pregled literature narediti, a ne, si pa lahko zelo hitro na tankem ledu trenutno pri uporabi tega. Trenutno, se pravi, govorila sem trenutno. Ja, kot ste dejali, ta program si kakšne stvari tudi izmisli. Torej, bi lahko rekli, da je trenutno ena od njegovih težav ta, da ne zastopi vsebine. Ne. Ne? Absolutno ne. No, Simon, mogoče bi ti pokomentiral. Pač po tem odgovoru, ko bom. Aha. Lahko dodate, seveda. Nimam kaj dodati, to, kar je Marko rekel, drži. Dobro, pa se mogoče, no, kar naprej predstavimo. Umetne inteligence so seveda tudi močno povezane z jezikom in ti novi programi znajo že razmeroma dobro tudi slovensko. Na Centru za jezikovne vire in tehnologije ste v preteklih letih opravili nekaj zanimivih projektov, gospod Krek. Mogoče omenimo spletno stran slovenščina.eu, ki ste jo pred nekaj tedni predstavili ob zaključku projekta Razvoj slovenščine v digitalnem okolju. Slovenščina je z njim dobila prvi pravi razpoznavalnik govora in čeprav je to za nek manjši jezik, kot je slovenščina, velik preboj, pa ste bili o predstavitvi projekta nekoliko kritični, saj ste dejali, da projekt ni dovolj, da bi potrebovali strategijo. Kakšno strategijo ste imeli v misli, gospod Krek? Ja, zdaj, strategijo je treba razumeti na ta način, da je bil ta projekt Razvoj slovenščine v digitalnem okolju naročen projekt. In sicer je to bil razpis Ministrstva za kulturo, kjer je potem, kar je bilo tam naročeno, izvedel ogromen konzorcij z 12 partnerji. Praktično vsi, ki se ukvarjamo z jezikovnimi tehnologijami za slovenščino, smo bili udeleženi v tem, okrog 120 ljudi v celotnem procesu. In eden od kazalnikov tega projekta so bile strategije. Kar pomeni, da so bile strategije naročene strani Ministrstva za kulturo, kar ima seveda zelo, mislim, velik smisel, ker tisto, kar trenutno manjka na tem področju, je predvsem ta dolgoročna podpora za digitalno slovenščino, ki je ni. Mislim, mi imamo projekte tipa Razvoj slovenščine v digitalnem okolju s 4 milijoni evrov za 2,5 leta in zdaj imamo 0 evrov. Ne? In te strategije bodo morale biti tudi implementirane, če imajo kakšen smisel, če ne smo metali denar stran. To je bila tista kritika moja na koncu projekta. Ne? Torej, ključna stvar, ki jo je zdaj treba narediti, je to, da se zagotovi stabilno financiranje, predvsem tudi v kontekstu tega, kar danes govorimo. ChatGPT-ja. Treba je tudi eno stvar vedeti. Ne? Mi smo imeli 7. decembra lansko leto predstavitev rezultatov tega projekta. ChatGPT je bil objavljen konec novembra, en teden pred tem. Ne? In vse, kar smo prej 2,5 leta delali, ta pač novi produkt, ki je bil en teden pred tem objavljen, zna delati. Ampak ali smo mi vedeli pred tem, kaj se bo zgodilo en teden, se pravi. A smo 7. decembra vedeli, kaj bo en teden, pred tem nismo vedeli. A ne? In zdaj, v tem svetu, kakor zdaj izgleda, je treba biti zelo hiter. Se pravi, treba je biti organiziran na ta način, da lahko ves čas spremljaš, kaj se dogaja in reagiraš do časa, na pravi način. Ne pa tako, a ne, kot smo imeli situacijo prej, da je bil projekt tipa, ki ga pač Razvoj slovenščine v digitalnem okolju organiziran leta 2017, leta 2020 je bil razpis, leta 2023 je bil konc projekta, ki je bil predpisan leta 2017, to bo prepočasi. Razmere so drugačne, želite to povedati? Spreminjajo se iz tedna v teden, to je treba razumeti. Kaj je potem neka vaša napoved, kaj se bo dogajalo slovenščino v prihodnje? Slovenščino se bo dogajalo to, kar se bo dogajalo z vsemi malimi evropski jeziki. To se bo dogajalo s slovenščino. Lahko pogledamo Estonce, Latvice, Slovake in tako naprej. Tam nekje bomo. A ne? In če bomo pametnejši, bomo malo boljši. Če bomo neumnejši, bomo malo slabši. Recimo, ne vem, znotraj Evropske unije
v bistvu potekajo projekti, ki ves čas tako precej precizno spremljajo, kaj se dogaja z vsaj uradnimi evropskimi jeziki in v tem smislu točno vejo, kje smo. Ne? In tudi lahko pričakujemo, da bomo ves čas vedeli, kje smo. In kjer, recimo, imamo primerjavo z jeziki tipa danščina, estonščina, vemo, da so oni bolje organizirani, bolje financirani in so tudi veliko više, oziroma relativno više na tem evropskem zemljevidu. Tam hočemo biti. Pa kakšni so bili, na primer, odzivi ministerstva, kot se jim predstavili te vaše pomisleke? Katerega? Za kulturo. Prišel je en sekretar v kabinetu ministrice in pač povedal, da je lepo. To je vse, kar je bilo. Seveda je pri tem... ja, dodajte, prosim. Ja, mogoče bi jaz samo se tukaj navezala. Namreč v nacionalnem programu umetne inteligenci, prej, ko sem omenila, imamo detektiranih 6 prioritetnih področij in eno izmed teh področij so jezikovne tehnologije. In ravno v... Če se ne motim, v tem tednu smo imeli imenovano delovno skupino za razvoj jezikovnih tehnologij, v katero je vključen tudi gospod Krek in to na našem ministrstvu za digitalno preobrazbo, seveda vključujemo tudi ostala ministrstva, ministrstvo za kulturo, ampak mi bomo tisti, ki bomo koordinirali nekako te aktivnosti, čeprav vsebinsko mogoče res sodi na ministrstvo za kulturo, nekako smo zdaj mi prevzeli to koordinatorsko vlogo in jaz verjamem, da bomo tudi ustrezna sredstva našli za nadaljevanje ne zgolj projektov, ampak nekako tudi za to sistemsko naslavljanje tega področja. Torej je nujno medresorsko sodelovanje? Absolutno. Vseh deležnikov, pač tistih vključenih resorjev znotraj vlade in seveda vseh strokovnjakov na tem področju. In kakšne so vaše želje, ideje, o čem ste govorili? Se pravi, je šele ustanovljena delovna skupina želja znotraj nacionalnega programa za umetno inteligenco. Tukaj pa imamo opredeljene tudi referenčne izvedbene projekte, ne? Torej dejansko projekte uporabe umetne inteligence v dejanskem, realnem, produkcijskem okolju. Tako da tukaj imamo tudi predvideno, naše ministrstvo trenutno ima zagotovljenih 20 milijonov evrov za projekte znotraj znotraj nacionalnega programa. Zagotovo pa seveda, ker gre za nacionalni program do leta 2025, pričakujemo zdaj, bomo se zorganizirali kot vlada v celoti in bodo tudi ostala ministrstva pristopila in detektirala tista področja, kjer lahko prispevajo oziroma namenila finančna sredstva tudi na tem področju za razvoj. Mogoče... Lahko še nekaj dodam. Mislim, prvič lahko potrdim to, kar je rekla gospa. Jaz sem danes dobil to vabilo v to komisijo, ne, kako se že imenuje. Delovna skupina. Delovna skupina, ja. In upam res, da se bo tako tudi nadaljevalo naprej. Lahko pa sam to dodam, da smo mi na to opozarjali že sredi projekta in... rektor Univerze v Ljubljani je poziv, neposredni poziv, na 3 ministrstva, na kulturo, digitalno preobrazbo in takrat je bilo še ministrstvo za izobraževanje, mislim, prejšnje, no. Da bi bilo dobro, če bi tako stvar zorganizirali že do konca tega projekta, ker sicer bojo ljudje enostavno se prestavili, ušli, znanje bo se prestavilo drugam. To so najbolj boleče stvari za človeka, ki take stvari koordinira. Ne? Nekdo se je nekaj naučil, zelo dobro zna delati, lahko bi delal še naprej, ampak ker ni financiranja, bo šel in bo naprej, bo hej kaj počel. Gospa Kamišališ Atifič, mogoče nek odgovor na to ste razmišljali, da bi začeli prej z nekim projektom? Ja, dejansko tudi ta poziv, kot pravi gospod Krek, smo mi dobili in smo tudi odgovorili, zdaj v bistvu smo nekako skupaj, ker so 3 ministrstva prejela, smo zdaj tudi pripravili tudi skupni odgovor. Žal smo se zdaj v času reorganizacije vlade smo ponovno podpisovanje dali ustreznim podpisnikom, ampak ravno to, ne, z odgovorom, da želimo celovito nasloviti to problematiko in da bomo, da se ta vlada absolutno zaveda pomena jezikovnih tehnologij, da se zaveda, kaj to
pomeni, če ne bomo mi kot mali narod, ne, če lahko rečem temu, poskrbeli za svojo kulturno dediščino in za razvoj jezika, zagotovo veliki ne bodo skrbeli za naš jezik. Ne, tako da tukaj, jaz pravim, ta prvi korak zdaj bomo v kratkem, verjamem, tudi ta prvi sestanek naredili delovne skupine in nekako začrtali to skupno pot. Ja, pogosto podarjam. Samo še ena stvar dodajam, ki se tiče neposredno ChatGPT-ja in teh tehnologij. Se pravi, kot rečeno, Evropa dela nekaj na tem, a ne? Tako kot je Marko prej rekel. In obstaja cel program, ki se imenuje Language Data Space, obstaja Digital Europe, kjer mislim, vsi, ki so pač ta prvič odprli zadevo že tako decembra, a ne, so se zavedali tudi na Evropski komisiji in drugih, da zdaj bo pa nekaj treba. A ne? In v tem smislu se razmišlja o tem, kar je naša naloga znotraj Slovenije, je to, da sledimo, kaj počne Evropska komisija na tem področju in da se organiziramo na ta način, da slovenščino podpremo točno tam, kjer jo treba podpreti. Dam konkreten primer glede tega. Zato, ker smo mi imeli ta projekt Razvoj slovenščine v digitalnem okolju, ko smo dobili poziv od Nemškega inštituta za umetno inteligenco, ki je že začel delati, recimo temu evropski veliki jezikovni model za vse evropske jezike in tako naprej, smo lahko ponudili slovenščino kot jezik z veliko viri. Kar česar ne bi mogli narediti, če ne bi imeli tega projekta baš v tem času, kar je na nek način sreča. A ne? Ampak zdaj smo pa spet v tem prostem padcu. Mogoče, če še ostanemo za trenutek pri slovenščini, gospod Krek, pri tem je seveda tudi nujen premislek o tem, da slovenščina ostane na dovolj visoki ravni pri digitalizaciji. Tako je tudi o predstavitvi projekta dejal svetovalec ministrice za kulturo za medije Lenart Jakučič. Ali menite, da bo kvaliteta slovenščine v tem digitalnem okolju padla oziroma da že pada ali da ni bojazni za to? V bistvu je ravno obratno. Mislim, ChatGPT in nadaljni modeli bodo znali bolj slovensko kot mogoče večina pišočih. In tukaj imamo mi resen problem tega tipa, ne, da karkoli bo od podatkov prišlo v te modele, to bomo dobivali nazaj. In nimamo nobene kontrole nad tem, kakšno slovenščino bomo pravzaprav preko teh avtomatiziranih, generiranih besedil imeli čez 5-10, 15 let. A ne? In tudi v tem smislu je treba zelo dobro spremljati, kaj se dogaja in reagirati na pravilen način v pravem momentu. To se dogaja v tednih, kot je rekel. To še enkrat, da povdarim. Ne? Torej, cikli en ali dve leti so enostavno predolgi. Ne? Torej, če bomo pravilno zdaj reagirali v temle obdobju zdaj, no, recimo, potem lahko naredimo dobro za sebe in za druge. Ne? Za jezik, govorim zdaj. Ne? Če pa ne bomo, potem bomo pa nekako po inerciji nekako spremljevalci, tako, gledalci. Tako, ja. No, mogoče se navežemo, kot ste dejali, se te tehnologije zares hitro spreminjajo in predlagam, da zdaj poslušamo še eno izjavo gospoda Podjeda, ki razlaga o vplivu ChatGPT-ja in umetnih inteligenc na prihodnost naših poklicev. Meni se zdi poseben družbeni izziv to, kako se bo spremenila zaposlitvena slika sveta. V preteklosti smo mislili, da bodo zaradi razvoja umetne inteligence izumrli nekateri poklici, kot so recimo tisti obrtniški poklici, vodovodar, mehanik, ampak nič ne kaže na to. Jaz mislim, da se bodo ti poklici še dolgo ohranili. Hkrati se bodo ohranili tudi poklici z področja skrbstva, varstva, šolstva. Tudi tega očitno umetna inteligenca ne more povsem nadomestiti. Poklicev, kot so recimo učiteljica, učitelj, medicinska sestra, negovalka, tega enostavno ne moremo v celoti prepustiti tehnologijam. No, ampak meni je kot znanstveniku zanimivo in zaskrbljujoče, da pa znajo izumreti poklici, kot so recimo znanstvenik, raziskovalec ali pa programer. ChatGPT zna kratke programe napisati že zdaj v programskem jeziku, seveda, ki ga lahko potem uporabimo za karkoli. In zakaj bi potem najemali drage programerje, če pa lahko prosimo
program, torej ChatGPT, da sprogramira za kakršnokoli rešitev že razvijamo, nekaj, kar je lahko uporabno. Tako, slišali smo izjavo gospoda Dana Podjeda. Poslušate Studio ob 17, v katerem se z današnjimi gosti pogovarjamo o umetni inteligenci, ChatGPT-ju in drugih programih ter njihovem vplivu na naš vsakdan. Gospod Grobelnik, se strinjate s tem, kar je povedal gospod Podjed? Torej, kaj vi menite, kateri poklici bodo najbolj ogroženi v prihodnje? Ja, to, kar je Dan povedal, je v pravi smeri, je pa mislim, da se je zelo zmotil, kar se tiče poklica programerja, ker to pa, tako enostavno pa te stvari vse ne grejo. No? Programerji bojo dobili pripomočke, ne bojo pa nadomeščeni, no, dajmo tako reči. Gledajte, je pa v pravilnem duhu bilo povedano, ne? Torej, v zadnjih 10 letih je veljala to prepričanje, da bojo najprej nadomeščeni te manualni, repetitivni poklici, ne vem, tudi ob tej relativno zgodnji najavi avtonomnih avtomobilov, ki se pa še niso zgodili, ne, seveda takrat, ko se bojo vozniki tovornjakarji in tako naprej, vozniki tovornjakov bojo verjetno prvi nekako odšli in tako naprej. In potem poklici, ki jih roboti nadomeščajo v tovarnah in tako. Marsikaj od tega se je že zgodil, predvsem v tovarnah, ne pa nujno na cesti in tako naprej. Medtem ko je veljalo prepričanje, torej kreativni poklice kreativne industrije, pa socialno intenzivne ali pa družbeno medčloveški poklici, kjer so medčloveški odnosi izrazito podarjeni, te bojo pa ostali. Če pogledamo zdaj obdobje zadnjih parih mesecev, ne, kaj je prinesel ta ChatGPT, torej manualni poklici so še vedno tam, kjer so bili, se nič ni spremenili, kreativne industrije so ogrožene, medtem ko te poklici, kjer je, kot smo rekli, prej, sestra, negovalka in tako naprej, to pa absolutno ostaja še, to sploh ni nobenega dvoma. Ne. Torej, to je, seveda, se treba zavedati, zato ker če prepustimo vnemar to, da neka nova tehnologija zareže v družbo in spremeni saj mečken strukturo teh trga dela, seveda imamo lahko kar precej posledic, skoraj na to moramo biti pozorni, je pa res, da se te stvari nikoli ne zgodijo tako hudo hitro. Ne? A ne, prej smo že omenjali, ne, pač, ne vem, ko se je internet oziroma splet pojavil v 90-ih, ne, tam je seveda bil tudi kar hud vpliv na trg dela, pozitiven v glavnem. Nekateri ljudje so pa pač zgubili službo, zato ker so bili tipično neki posredniki ali neki, kar pač potem zaradi spleta ni bilo več potrebno. Ne. Tudi mogoče samo še zadnja zadeva, ne, torej beseda, ki jo že zadnjih kar precej let poslušam na raznih forumih, ne, torej reskilling, ne, torej, Simon, kako bi to prevedli, reskilling? Prekvalifikacija. Ja. Torej, biti pripravljen na to, da se lahko tudi prekvalificiraš oziroma, da imaš svoja znanja, ne, ki jih imaš, da jih razširiš ali pa da si narediš priložnosti še v drugih poklicih, če slučajno tvoj poklic postaje ogrožen. Brez tega bo, torej, to je tako, kot plačujemo neko zavarovanje za avto ali pa za kaj drugega. To je tudi neko osebno zavarovanje, da imamo še neka znanja, da lahko tudi kaj drugega počnemo, kot samo tisto eno stvar, za katero smo se morda izobrazili ali pa se jo navadili delati. Sej ne več, kaj je bolj to navada, kot pa samo izobrazba zares. Ne. No, ko ste omenili izobrazbo, gospa Kljun, ali na univerzi spremljate te trende, kateri poklici bodo v prihodnje bolj aktualni, kateri manj? Ja, veliko se pogovarjamo o tem. Veliko razmišljamo o tem. Vsi vemo, da je tudi mogoče sistem spreminjanja programov trenutno preveč rigiden. Je treba biti kar čez precej postopkov, pa tudi tako, na koncu, v končni fazi za nove poklice moraš imeti tudi pedagoge, ki bodo imeli ustrezne reference, da to učijo. Se pravi, mora biti tudi nek razvoj na samih, ki poučujemo, ne samo oblikovanje novih programov, pa smo pa že naučili. Nekako bi pa rekla, da pa kjer pa vidimo zdaj trenutno zelo velik poudarek na univerzi, so pa to tako imeno vse življenjsko učenje, se pravi sistem mikrodokazil, kar pomeni, da
točno to prekvalifikacija, ki ni nujno, da se v celoti obrneš na neko drugo področje, ampak da svoje delo znaš potem z novostmi, ki prihajajo v svet, tudi dejansko potem se prilagoditi oziroma greš na neko krajše izobraževanje, da pridobiš te nove kompetence, nova znanja, ki dopolnjujejo že tvoje obstoječe znanje. Jaz sama tudi ne verjamem, da bo vse čez noč izginilo, poklici še dolgo ne, tudi v končni fazi smo tudi umetna inteligenca od nekoga učita. Ne. Ampak, če vas prav zastopim, o spreminjanju programov razmišljamo, seveda. Tudi že potekajo projekti, trenutno sicer na visokošolski ravni, to je ta projekt Ultra, ki je trenutno v teku, kjer je velik poudarek predvsem k trajnostnim ciljem in pa digitalizaciji. Gospod Krek, prej smo že malo o tej kvaliteti slovenščine. Menite, da je na mestu bojazen, da bi se poklici lahko spremenili tudi zaradi tega, ker bi program pisal, ne vem, boljše pravljice, boljše novinarske prispevke od ljudi? Mislim, to, s čimer se zdaj soočamo, je predvsem neka popolnoma nova dimenzija, ki je prej ni bilo. A ne? V smislu, mislim, mi vsi, jaz, Marko in vsi beremo zdaj, ljudje se izmišljujejo zelo zanimive stvari, kaj pravzaprav vprašati ta ChatGPT. In imamo razlage matematičnih problemov v slogu Donalda Trumpa, imamo dialoge sokratske o tem in onem in vse dela zelo dobro. Tako da, mislim, ta hip niti ni mogoče še dati neke realne ocene, kaj vse to pomeni v smislu kreativnosti, možnosti in tako naprej. Je pa, mislim, recimo, da dam en primer, ne. Mi imamo en tak dosti zoprn problem z dejstvom, da nimamo odprto dostopnega slovarja, opisa pomenov v slovenščini. In mislim, prva stvar, ki sem jaz začel delati, ne, seveda je to, da sem začel spraševati ChatGPT, kaj pomeni to, kaj pomeni ono in mislim, Mejhen seveda tudi halucinira to, kar je ta pojem, kot mislim, da se ga Maja Klun prej omenjala. Ne? Se pravi, ChatGPT veliko halucinira, zmišljuje se, da obstajajo neki članki, zmišljuje se to in ono in tako naprej. In to bo verjetno zdaj prva stvar, ki jo bodo skušali inženirji in zelo pametni ljudje, se pravi znanje vnesti v te modele in to lahko pričakujemo, da se bo zgodil, po mojem mnenju. Ampak to, da imamo pa kvalitetni jezik in to ne, mislim, med drugim tudi slovenščino in da še ne vemo, kaj se vse da s tem narediti, je pa tudi dejstvo. Pričemer je treba poštevati eno stvar, da ko vprašaš ChatGPT, koliko jezikov zna, ne, ti odgovori, da ne ve točno, ampak da okrog 50. In dejstvo, da, mislim, pač jezikov je tam 6000, ne, da smo mi med temi 50 jeziki ogromno pomeni. To se je treba zavedati. Ja, gospa Klun, na kratko, prosim. Jaz bi ravno to komentirala, ker meni bo, prej nisem dala odziva, ampak ko ste vi vprašali gospoda Kreka, kaj se bo zgodilo s slovenščino. Jaz mislim, da se moramo bolj vprašati, kaj se bo zgodilo z učenjem tujih jezikov, ker po tej logiki se jih ne boš rabil učiti. Ker ti bo pač prevajalnik delal sproti, povedal boš v telefon po slovensko, telefon bo prevedal v angleščino, zakaj bi se zdaj trudil z nekim prevajanjem učenjem tujih jezikov. Pač zdaj malo izzivam naprej. Ja. Ste želeli še dodati? Ja, želel sem dodati ena stvar, ne, da mislim, to, kar je bilo že na začetku omenjeno. In sicer, mislim, kaj je zdaj z Ameriko, Kitajsko in tako naprej. To, kar je precej pomembno, je to, da imamo mi pač ta segment pokrit tudi zaradi določenih zelo pomembnih aspektov, kot je recimo varnost podatkov. Mislim, če mi ves čas pošiljamo svoje, ne vem kaj, diagnoze, take stvari v severnoameriška podjetja, to pomeni, da nisi na nek način suveren. In tudi jezikovno nisi več suveren. Zato je toliko pomembno, da se pač vsi skupaj spravimo v stanje, da imamo svoje lastne velike jezikovne modele, ki delajo enako kot te, ki so zdaj na voljo.
No, če ostanemo še za trenutek pri poklicih, po podatkih včeraj objavljenega poročila banke Goldman Sachs bi umetna inteligenca lahko odnesla ali pa zamenjala kar 300 milijonov delovnih mest. Po navedbah poročila bo učinek umetne inteligence najbolj opazen v administraciji in poklicih povezanih s pravom. Tu bi lahko spremenila preko 40% vseh delovnih mest, medtem ko pa v gradbeništvu in vzdrževanju zgolj nekaj odstotkov. Gospa Kamišališa Tifič, ali smo kot država pripravljeni na tako velike strukturne spremembe? Tako kot je že bilo prej povedano, tako velike spremembe ne bodo čez noč prišle. Ključna zadeva, tako kot je bilo prej izpostavljeno, so tudi prekvalifikacije, ne, in da ravno kot družba nekako to sprememo, da mi trenutno tudi na ministrstvu pripravljamo ukrep, s katerim bomo naslovili tudi primankljaj IKT strokovnjakov, s katerim se trenutno ukvarjamo, in ravno na področju tega prekvalifikacije, torej da iščemo in da s prekvalifikacijo določene IKT strokovnjake usposobimo. Jaz osebno pač menim, da uvajanje umetne inteligence nam bo koristilo. Ne? Koristilo z vidika vpliva na naše delo, na zasebno življenje, na dosego tega medsebojnega ravnovesja, katerega v zadnjem času veliko se govori o tem, ne? Dejansko, da nam opravi neko storitev, ne? Umetna inteligenca, pač storitev, ki je podprta z umetno inteligenco, za katero bi mi porabili toliko več časa, medtem ko mi ta čas, jaz to nekako tako gledam, lahko kakovostno uporabim z družino, recimo, ne? In si skrajšam ta čas, ki drugače moram posvetiti nekemu mogoče tudi delno monotonemu delu, ne, in lahko se bolj posvetim tistemu delu dela, ki mi predstavlja mogoče večje veselje. No, ker že toliko govorimo o ChatGPT-ju, poglejmo, kaj je odgovoril meni. Predodajo sem ga vprašal, ali nas mora hiter razvoj umetne inteligence skrbeti. Glas mu je posodil naš napovedovalec Bernard Stramič. Hitri razvoj umetne inteligence je zagotovo pomembna tema in je povzročil veliko razprav glede njegovih možnih vplivov na družbo in prihodnost človeštva. Medtem ko lahko umetna inteligenca prinese številne koristi in izboljšave v različnih področjih, kot so zdravstvo, promet, proizvodnja in varnost, obstajajo tudi nekatera tveganja in skrbi glede njegovega hitrega razvoja. Ena od glavnih skrbi je, da lahko umetna inteligenca zamenja človeško telo in s tem povzroči izgubo delovnih mest. Poleg tega lahko umetna inteligenca povzroči tudi razlike v dostopu do tehnologije in znanja med različnimi skupinami ljudmi, kar lahko privede do neenakosti. Poleg tega obstajajo skrbi glede varnosti in zasebnosti, saj lahko umetna inteligenca ogrozi osebne podatke in privede do zlorabe tehnologije. Kljub temu pa obstajajo tudi številne pobude za zagotavljanje varnega in etičnega razvoja umetne inteligence. Pomembno je, da se te skrbi in tveganja priznajo in obravnavajo, ter da se razvijajo smernice za varno in odgovorno uporabo umetne inteligence. S pravilnim pristopom lahko umetno inteligenco uporabimo kot orodje za izboljšanje kakovosti življenja ljudi in spodbujanje napredka v družbi. No, program je zelo smiselno podal razloge za in proti. Tudi jezikovno se zdi, da ni bilo večjih težav, deluje zares presunljivo. No, pa smo pri koncu oddaje, zato vas res prosim za kratke odgovore. Gospa Klun, če vam lahko zastavim kar isto vprašanje, a nas mora hiter razvoj umetne inteligence skrbeti? Se strinjate s tem, kar je povedal program? Deloma ja, deloma ne. Mislim, da nas ni treba skrbeti, ker je vse en produkt človeškega dela in to pomeni, da ga v končni fazi lahko tudi nadziramo ljudje sami. Je pa res, da bo prinesel določene izzive, ki bo treba naslavljati, verjetno vedno bolj, in naslavljati stvari, za katere že zdaj vemo, da so lahko problematične. Pred kratkim so se odprle tudi polemike glede zasebnosti. Program naj bi namreč razkril nekatere podatke uporabnikov. Gospa Kamišališa Tifič, kako močno je oziroma ni varovana zasebnost v teh programih? Glejte, tu zdaj moramo pač nekako gledati stališča, da
te vse tehnologije, ne, moramo najti tudi način, kako jih regulirati. Jaz sem pač zagovornik tudi tega, da ne smemo pretirano, vključevati pretirano regulacijo, ker potem pridemo do tega, da zavremo, da zaviramo razvoj, inovativnost in tako naprej. Ne? Tako da sem prepričana, da pač tukaj moramo pustiti možnost, da se tehnologija razvija. Zagotovo pa razvoj mora biti skladen z zakonodajo in tudi z etičnimi principi, katere zagovarjamo. Prej je bilo tudi omenjeno nekako postaviti človeka v ospredje, ne? Tako da vemo, kaj so tiste varovalke, ki jih moramo vključiti in kaj. Ko enkrat govorimo o tem razvoju skladnim za zakonodajo, potem tudi produkti, storitve, ki pridejo pač na tržišče, recimo temu, morajo biti skladni s tem in varovati pač naše pravice. Gospod Krek, nekaj smo že v tem, ampak vseeno, ali bo slovenščina uspela slediti hitremu razvoju, se pravi hitri digitalizaciji? Ja, jaz bi rekel, da zdaj le kaže, da bo. Ja. Je pa od nas odvisno naprej, če se bomo znali organizirati na enak način, kot smo recimo se v zadnjih 2 letih in pol. Uh-huh. Tega je odvisno, kakšno bo stanje čez 5 let ali pa še prej. Gospod Grobelnik, se vi veselite prihodnosti? Jaz in Simon in še kdo, mi sokreiramo prihodnost. Ne gre, da je prihodnost od nekoga drugega, to je naša prihodnost. Najprej bomo živeli, pa glede na to, da delamo na področju umetne inteligence, jo tudi sokreiramo. Tako da vse tole, kar smo se zdaj pogovarjali, mi smo del tega. Ne? Od regulacije, kjer imamo Slovenci velik vpliva, ne? Do samih tehnologij. Je pa res, da je pa zdaj ta tip tehnologij, kot je ChatGPT, nekako ušel in nekako ni več dosegljiv za niti za akademike, niti za mala podjetja, samo še za res velika podjetja si lahko privoščijo to kreirati. Ne? Mi smo, postajamo samo še uporabniki. In samo še zadnji stavek, umetna inteligenca je veliko več kot samo ChatGPT. Torej, to je samo ena stvar, tako kot pri muski, ena fajn skladba pride ven, pa jo vsi poslušajo. Muska je veliko večja kot samo tista ena skladba, ki jo vsi poslušajo. No, umetna inteligenca je veliko več kot samo ChatGPT. Seveda, ta je najbolj aktualna. Dragi gostje, s tem smo prišli k koncu današnje oddaje. Jaz se vam najlepše zahvaljujem za vaš obisk v studiju in za vaša pojasnila. O umetni inteligenci in ChatGPT-ju smo se v današnjem studiju ob 17. pogovarjali z Markom Grobelnikom, raziskovalcem v laboratoriju za umetno inteligenco na Inštitutu Jožef Štefan, Aido Kamišalić-Latifić, državno sekretarko na Ministrstvu za digitalno preobrazbo, Majo Klun, prorektor za področje prenosa znanja na Univerzi v Ljubljani in Simonom Krekom z Centra za jezikovne vire in tehnologijo na Univerzi v Ljubljani in raziskovalcem na Inštitutu Jožef Štefan. Če ste oddajo zamudili, jo lahko poslušate v aplikaciji za podcaste ali na naši spletni strani. Vodil sem jo Rene Markič pod uredniškim vodstvom Erike Štular. Za tehnično izvedbo je poskrbel Jernej Boc. Drage poslušalke in poslušalci, hvala vam za vašo pozornost. Toplo vas vabimo tudi k poslušanju jutrišnje oddaje, ko bo na sporedu tedenski aktualni mozaik z Alenko Terlep. Lep preostanek dneva vam želim.